Lepo pozdravljeni, dragi gledalci in gledalke. December je mesec praznovanj, drobnih pozornosti, pa tudi sočutja s tistimi, ki potrebujejo pomoč. V Posavju so bili v tem času humanitarni krški poklicni gasilci in zavarovalnica Triglav. Danes bomo govorili tudi o plemenitem projektu Sopotnik in grajski tlaki. Pa poglejmo. V sklopu letošnje novoletne akcije Zavarovalnice Triglav za boljši jutri je Krška območna enota svojo donacijo sevniškemu zdravstvenemu domu omogočila nakup novega EKG aparata s pirometrom za preventivne preglede odraslih. Ob tej priložnosti so v hišni galeriji Eskola podprli fotografsko razstavo in namenu predali nekaj obnovljenih ambulant. Lani takle čas je zdravstveni dom dobil novo urgenco v kletnih prostorih, zato so pridobili prostor v nadstropju, kjer so ordinacije. Smo preuredili prostor za psihologa, za skupnostno psihiatrično obravnavo. Dve referenčni medicinski sestri imata svoje prostori. Ultrazvočno soba za preglede ultrazvoka smo preuredili in pa tudi logopedinja je dobila svoj kotiček. Urejanje ambulant je stalo 50 tisoč evrov. Referenčna ambulanta, kjer bo novi EKG, je namenjena preventivnim pregledom, saj posavci izstopajo po bolezni srca in ožilja. Preventivna akcija za boljši jutri v največji slovenski zavarovalnici teče četrto leto. Mi se gremo to skozi celo leto, ker tudi mi izhajamo oziroma se preko družbene odgovornosti trudimo, da vračamo v okolje, iz katerega izhajamo, podpiramo projekte, ki so dolgoročne narave in pa koristijo lokalne skupnosti. V sevniškem zdravstvenem domu si več let prizadevajo za status urgentnega centra. To pomeni priznanega dodatnega zdravnika za dežurstvo, da ob spremljanju kritičnega pacienta v bolnišnico zdravstveni dom ne bi ostal brez zdravnika. O tem je bilo govora ob obisku vlade v Posavju. Čakamo vzpostavitev dispečerske službe in takoj na to naj bi Sevnica dobila pilotsko okolje za satelitski urgentni center. Obljubili so, da bomo lahko v letu 2018 ločili družinsko medicino od nujne medicinske pomoči. Sicer je težko dobiti družinskega zdravnika, ker jih primankuje, a bo malo pomagala v ta namen sprejeta novela zakona o zdravniški službi. Ko bodo lahko specializanti v zadnjem letniku bili izbrani zdravniki, drugo pa, ko bomo imeli spet zdravstveni dom novi možnost specializacije za zdravnike urgentne medicine. Tomšičeva kot vršilka dolžnosti skrbi še za zdravstveno varstvo v občini Radeče, a le še do sredine januarja, ko bo tamkajšnji zdravstveni dom dobil svoje vodstvo. Zdravstveni dom Sevnica je bil pred 22 leti prvi v Sloveniji, ki je svoje zidove namenil galerijski dejavnosti. Tokrat so jih čudovito okrasili člani fotosekcije Društva Trg. Nas je kar 15, ampak 10 je takih sigurno, ko redno želijo predstaviti svoja dela, svoje najboljša dela na razstavah. No, tole razstavo je v zdravstvenem domu 2 leti nismo že imeli. Zdaj lepa prilika in smo postavili, mislim, da 40 fotografij, seveda tistih najlepših, kar jih premoremo ta trenutek. Proslavo so svojim prepevanjem okrasile vilinke. Zavod Sopotniki, ki nemobilnim starejšim od 65 let enkrat tedensko omogoča brezplačni avtomobilski prevoz po opravkih, bo storitev razširil na vso regijo. V Sevnici deluje od pomladi, z januarjem bo poskrbljeno še za uporabnike v Krški in Brežiški občini. Ideja, da bi z mrežo prostovoljcev starejšim omogočili nujne prevoze po opravkih, se je porodila Marko Zevniku iz občine Hrpelje Kozina. Podeželje brez dobrega javnega prevoza za taksi pa mnogi upokojenci nimajo, to populacijo dela prikrajšano.
Storitev sopotniki temelji na pripravljenosti občine, da omogoči avtomobil in pokrije še preostale stroške, tudi gorivo. Center za socialno delo ali kakšen občinski zavod pa nato prevzame koordiniranje potreb in usposabljanje prostovoljcev, ki opravljajo prevoze. Naši prostovoljci so predvsem ljudje, ki si želijo pomagati sočloveku. To je ena prva taka karakterna narava človeka, ki pride k nam. Seveda morajo imeti vozniški izpit B kategorije in tudi nekaj veselja do vožnje, ker bodo kar nekaj časa preživeli na cesti. Začetne korake pri uvajanju te storitve nadzirajo v matičnem zavodu, kjer so poskrbeli tudi za začetno usposabljanje prostovoljcev, voznikov v Krškem in Brežicah. In v vsake tej enoti bo zaposlen javni delavec ali javna delavka, ki bo se s tem ukvarjala. To se pravi koordinirala, optimizirala prevoze, se ukvarjala z logistiko samih prevozov, pa seveda tudi bila mentorica, podpora in opora prostovoljcem na terenu. Med prvimi, ki so se v Krškem prijavili za voznika spremljevalca, je upokojena socialna delavka. Vse življenje pomaga drugim in kot je dejala, ni to daje energijo. Rada vozim, rada pa predvsem pomagam, no? Ker že dolg časa delam kot prostovoljka in jaz mislim, da je treba to prostovoljstvo, da kroži. No? Zdaj, enkrat moramo mi pomagati drugimi, potem pa, ko bomo mi rabili pomoč, bojo pa pač oni nam pomagali, tako jaz to vzamem in rada pomagam. No? Ker je storitev enkrat na teden za uporabnika brezplačna, po sedanjih izkušnjah ljudje zelo pazijo, s kakšnim razlogom kličejo za prevoz. Iz naših izkušenj je tako, da skoraj 3/4 prevozov upravimo na temelju potrebe po zdravniških pregledih. Ostalo so trgovine, potem pridejo obiski tudi pokopališča in tako naprej. Zelo si želimo tudi povpraševanja po kulturnih prireditvah, to se pravi sam socialni moment nam je izrednega pomena, je pa res, da vse se začne v bistvu zjutraj z zdravniškimi pregledi. V Krškem je partner programa Sopotniki Center za socialno delo, v Brežicah pa občinski zavod ZPTM. Projekt, ki temelji na prostovoljcih in finančni zmožnosti občin, je zahteven tako glede vzdrževanja modela, kot glede širitve na podeželske občine brez urejenega javnega prevoza. Želja je, da bi reorganizacija socialne službe upoštevala te potrebe. Vsekakor so predvidene dodatne storitve in pa tudi dodatni kadri. Mi si srčno želimo, da bi tudi na tem področju, da bi dobili možnosti za dodatna sredstva in pa posledično tudi za dodatne kadre. V Sevnici, kjer sopotnike koordinira Družinski inštitut za upanje, se je pokazalo, kako je taka pomoč potrebna. In presegli smo v bistvu pričakovanja, imamo že skoraj 100 uporabnikov v dobre pol leta. To pomeni, da potreba obstaja, da potrebo dobro rešujemo, upamo v naslednjem letu še na večje število uporabnikov. Je res, da občina Sevnica je izredno specifična, ker ima eno središče, v enem središču je vse, od zdravnika, trgovin, vsega, tako da v bistvu je velik potencial delitve prevozov, kar pomeni, da je naš avto v občini Sevnica skoraj vedno poln. Kaj naj dedek Mraz prinese tem hvale vrednem projektu? Naj bi se branili kakšnih donacij za gorivo, ki jih lahko prispevajo podjetja ali posamezniki, so povedali v zavodu Sopotniki. Kot da gasilstvo ne bi bilo že samo po sebi dovolj humana dejavnost, so se poklicni gasilci v Krškem odločili še posebej izkazati svojo dobrodelnost. Obdarili so Posavsko društvo Sonček za otroke s cerebralno paralizo in z motnjami v razvoju. Fantje in možje v poklicni gasilski enoti Krško so vajeni izpostavljanja, ko gre za reševanje življenj ali premoženja. Pa so se odločili izpostaviti še za en dober namen in so se zgoraj brez uniforme namreč slikali za koledar. Ostal je uspešnica. Izkupiček je šel za nakup potapljaške opreme za otroke, ki jim potapljanje pomeni terapijo. Cilj nam je bil, da bi z našo donacijo ali pa z našimi sredstvi v bistvu kupili opremo za čim več otrok. Ne? In bom rekel, se eno z drugim povezali.
Speljali smo akcijo, naredili fotografiranje z pomočjo Mitje Mladkoviča, profesionalnega fotografa, tako da so slike tudi spali, tako kot morajo spaditi. Prva naklada je znašala 300 koledarjev. To smo mislili nekako, da bo neka naša limit, ampak teh 300 koledarjev šlo v prvih treh dneh. Ne? Tako da smo potem takoj v bistvu še dodatnih 300 naročili, no do danes smo jih mislim, da slabih 750 uspeli prodati, tako da smo kupili opreme, dva kompleta potapljaške opreme v vrednosti 3700 €. Še 1000 € so jim poklonili v gotovini. Za 115 otrok s cerebralno paralizo v Posavju vsaka takšna akcija pomeni zagotavljanje priporočenih zdravstvenih ukrepov, ki lajšajo posledice njihove bolezni. Za nas taka gesta predstavlja veliko. No. Jaz, ko me je gospod Stopar poklical in ker smo skupaj opredelila, zakaj bi se to zbiralo, sem bila presrečna. Kajti mi smo potapljanje poskusili že pred 4 leti, in skozi je nekje v meni bila tiha želja, da bi to mi pridobili, da bi mi to izvajali na našem območju za naše otroke, vendar žal nam finančno to do zdaj nismo bili zmožni, iz donacij teh sredstev nismo mogli porabiti za potapljaško opremo in smo presrečni, veseli, da bomo lahko s projektom potapljanje obogatili našo celotno Posavje in širše. Gasilci na koledarju so zato dvojni junaki, saj so morali zbrati pogum za poziranje. Pravijo, da je koledar zelo estetski, ne? Tako, da je, bom rekel, ni vulgaren, je pa tako zanimiv, predvsem je verjetno zanimiv, ker smo majhno okolje in konc konca se vsi poznamo, ne? In bi se v tej prilike res zahvalil fantom, da so se izpostavili, ker tudi nič je enostavno se tako v majhnem okolju izpostaviti, ne? Pa se nekaj, bom rekel, napol sleč, ne? Otroci bodo kmalu lahko preizkusili novo opremo v bazenih krških dveh osnovnih šol ter poleti v Brestanici in v dveh kolonijah na morju. Danes sicer usposobljenega inštruktorja društvo še nima. Vendar, v mesecu januarju in februarju, glede na to, da smo pridobili opremo, imamo dogovorjeno, da bo gospod Branko Ravnak usposobil 3 do 4 osebe, ki bodo lahko vsakodnevno oziroma tedensko, mesečno delale z našimi otroci, kajti to je primerno za popolnoma vse, za težje in lažje gibalno ovirane otroke, kajti je prilagojena oprema in to je en velik doprinos našemu društvu in našemu lokalnemu okolju, kajti voda osvobaja. Ne? In v vodi to je v bistvu kot neke vrste terapija, ni to samo kot potapljanje za naše otroke, ampak je kot terapija, kajti mišice se sproščajo, od preležnin in sedenja se telo spočije, porazporedi se teža, gibljivost, otroci so športno aktivni, kajti to je zelo velikega pomena. Ne? Tako bodo lahko otroci vse leto aktivni, kar je za njihovo stanje izredno pomembno. Zato se starši in vodstvo Sončka zahvaljujejo vsem dosedanjim in bodočim podpornikom tega društva. Čiščenje struge reke Krke v Kostanjevici na Krki se je izkazalo za koristno, saj ob zadnjem večjem deževju niso bile ogrožene hiše. Imajo pa zdaj na otoku drug problem. Narasla voda nosi cela debla, kar ogroža lesene mostove. Ko so prvič opazili drevo v vodi, so mislili, da se je vanjo prevrnilo samo od sebe, pa se je izkazalo, da to ne drži in da gre za vodne drvarje, enim ljubke živalce, drugim nadlogo. Poglejte, še pred 1 letom ali pa 2 letom sigurno tega ni bilo. To se pa dogaja zdaj vsak teden ali pa čist po vsakih padavinah. Nam prenaša cela debla, za debli seveda se nabira potem to manjše vejevje. Jaz in mi trdimo, da je to boba, ki nam podira drevesa v vodotoke. Ko pride večji naliv vode, porine ta drevesa do mosta, čez most ne more in se tudi ustavi. Mi moramo to čistiti tudi po 2x na teden, to je neobičajno in tudi stroškovno je to za občino veliko breme. S tem je župan seznanil ministrico za okolje Majcnovo, ki si je ob vladnem obisku Posavja ogledala Kostanjevico. Jaz sem ji podal tudi osebno, jaz sem seznanil s tem problemom, tudi z nekim slikovnim gradivom, hotel to dokazati in pokazati. Ministrica je zdela to na znanje, kuk mi je znano, je takoj tudi nekaj podatke iskala od teh svojih inštitucij,
Zdaj, kaj se pa vsem bobnom zgodilo, pa jaz kot župan ne morem neč povedati veliko. Drug problem lastnikov hiš na Otoku je, da jih pri gradbenih posegih omejuje razglasitev Kostanjevice za kulturni spomenik. Njegovo podobo vse bolj kazijo nevzdrževani objekti. Zaradi tega se je Petretič pred Božičem oglasil na kulturnem ministrstvu. Upam, da bomo potegnili to nekaj mrtve točke, sicer bo ta otok izumel. Nekaj bo pač sedaj potrebno iti in na poplavni varnosti in na kulturi. Če to ne bomo mogli premakniti, bo to obsojeno na propast. Ob izteku leta se je dokončno rešilo še vprašanje tožb med sprto svetniško skupino in županom. Zaradi suma v nezakonito sklepov o dodatni delitvi telefonskega denarja je župan sprožil tožbo proti občinskemu svetu in zdaj je prišla razsodba. Svetniška skupina pa je na ministrstvo za javno upravo podala predlog za predčasno razrešitev župana, ker ni pripravil sprememb odloka za vračilo telefonskega denarja na podlagi sodbe. Ministrstvo je predlog zavrglo, ker na podlagi sodbe, na katero se sklicuje svetniška skupina, ni izpolnjen zakonski pogoj za razrešitev župana. V vseh točkah sodbe je občina dobila v svojo korist, tako da ta primer se sedaj za nas zaključen. Spornih 200 tisočakov, ki so vsta čas ležali na podračunu občine, je zdaj vključenih v proračun za leto 2018 in bodo porabljeni za urejanje infrastrukture na območju občine. Božiček ali dedek Mraz je gotovo v otroških pismih dobil nemalo prošen za komplet Lego kock, iz katerih je možno sestaviti robota. Robotika kot izbirna vsebina počasi osvaja naše osnovne šole, Zavod Superglavce pa skrbi, da v tej disciplini ekipe lahko tudi tekmujejo. Nedavno je bilo tekmovanje v Brežicah. Robotika kot izbirni predmet, včasih smo rekli krožek, obstaja na šolah, kjer zmorejo zagotoviti mentorje in potrebne Lego komplete. Tovarna Lego je sicer pokrovitelj mednarodnega raziskovalnega programa FLL, kar pomeni First Lego League ali prva Lego liga, ki otroke od 9. do 16. leta skozi igro navdušuje za znanost, ni pa financer dejavnosti na šolah. V Sloveniji za promocijo robotike in organizacijo tekmovanj skrbi Zavod Superglavce. Za imenom Superglavc se skriva ekipa ljudi, ki skrbi za program First Lego League in First Lego League Junior. Skrbi za program, organizira, izvaja glavne mednarodni program First Lego League, ki seveda želi navduševati mlade za znanost, tehniko, tehnologije in jih opremlja z veščinami za prihodnost. V Posavju imajo zaenkrat robotiko na Brežiški osnovni šoli in v Krškem na Juriju Dalmatinu. Prihodne leto bodo v Krškem s podporo iz občinskega proračuna robotiko uvedli na vse osnovne šole v občini, so sklenili svetniki na decembrske seji. In bodo sledili še v Sevnici in v Brežicah, da bo krožek dosegljiv tudi otrokom na manjših šolah. Problem so seveda mentori, ne le strošek Lego kompletov, ki niso poceni. Šole si pri tem lahko malo pomagamo pri Spiritu, ki nam nekaj sofinancira nabavo teh kompletov. Seveda pa vsako leto kaj dokupimo, tako da se počasi ta zbirka malo povečuje in je zato delo lažje. Šolsko ministrstvo na temo robotike ne reče nobene. Skrb prepušča zanesenjakom v superglavcah in po šolah. Morda ne vedo niti tega, da Zavod za delovanje doma in v ligi FLL potrebuje na letni ravni preko 100 tisoč evrov. Ministrstvo v bistvu nas treplja po ramenih in se nam zahvaljuje. Tudi smo že uspeli pridobiti gospod ministrico na naš dogodek, seveda je bila zelo presenečena in zadovoljna. Ampak ja, predvsem je to delo skupine entuzijastov, ki smo se pred 7 leti odločili, da ta program mora biti dostopen našim otrokom. To bi bilo skoraj nujno, ne samo, da si želim, mislim, da je to potreba današnjega časa in pa izziv za otroke, če jih res želimo usmeriti tudi v tehniko, malo iz družboslovja preusmeriti še na katera druga področja. Robotika postaja tudi med mentori vse bolj privlačna. Na začetku so se nam pridruževali predvsem
fiziki, matematiki, računalničari, ampak zato, ker je to res multidisciplinarni program. Ne? To je sestavljeno iz robotskega dela in iz projektnega dela, raziskovanja, vse skupaj pa družijo vrednote. Zdaj pa imamo med mentori tudi učiteljice razrednega pouka, slavistke, zgodovinarje, tako da najbolj pomemben pa je mentor. Ja, to se pravi, on želi rad dela z otrok in želi malo drugače delati in potem dobi krasno urodje. FLL je v bistvu krasno urodje. Slovenske šole so tehnično dobro opremljene, se pa premalo spodbuja ekipni duh, ekipno delo. V tem programu sodeluje 88 držav in mi se ne znamo niti predstavljati, kaj se kje drugje seveda dogaja. In zagotovo, če bi gledala potek, smo v nekje v zgornjem vrhu. In tudi naši otroci, naše ekipe, vsi ko pridemo v tujino, v bistvu čisto nič ne zaostamo, če celo zelo dobri smo, vedno s kakim pokalom, nagrado pridemo domov, kar se tiče tehničnega dela, raziskovanja, projektnega dela. Mislim pa, da tisto, kar imamo ogromno, ogromno priložnosti za razvoj, ravno to skupinsko delo, sodelovanje, deljenje izkušenj, da se povežemo in da skupaj naredimo nekaj dobrega. V zavodu je ogromno prostovoljstva, a brez denarja ne gre. In zato tudi bi povabila še podjetja, ne, da nas podjetja tudi podprejo, da bi lahko vse dele Slovenije pripeljali program, ker zdaj na primer pogrešamo Prekmurje in pa tudi Belo krajino in ta notranjski del tudi. No. Zaradi narave tekmovanja v prvi Lego ligi so, ne glede na zbrano število točk, zmagovalci vsi sodelujoči, saj vsaka ideja šteje. Tekmovanje sestavljajo štiri kategorije, tekma robotov, tehnični intervju, projekt in vrednote. V Brežicah so bile ekipe iz 18 šol. Brežičani so se pomerili že tretjič. Tokrat so naredili namakalni sistem, ki zaliva vsako rastlino posebej in s tem skrbi za optimalno rabo vode. S tem so odgovorili na kategorijo vrednota, ki je varovanje življenjskega okolja. Za zaključek pa še skok na Sevniški grad. V njem se vrstijo poroke, razstave in razne kulturne prireditve. Pred letom dni pa so uvedli celo grajsko tlako. In ljudem je take vrste tlaka všeč. Gre za pogovorni večer v kavarni Graščakova hči ali v Felicijanovi dvorani, kjer se predstavljajo zanimivi domačini. Tokrat je bila to sevniška rock skupina, ki je pred 50 leti prvič zaigrala na odru Partizana. Tistega objekta ni več, modre zvezde pa še ustrajajo in pridno vadijo, saj se bodo v novem letu bolj posvetili svojemu jubileju. Na grajski tlaki so pripovedovali o prvih začetkih, o prvih oboževalkah, o prvih ljubeznih. Kdo je to novodobno tlako sploh uvedel, smo pa izvedeli od Graščakove hčere. Da ne bi kdo napačno razumel, Graščakova hči se imenuje kavarna. Do nas so prišli trije aktivni oziroma že upokojeni novinarji, Pavle Perc, Nada Črnič, Cvetanovski in Smilja Radi. In so prišli s to idejo, da ni nobenih takih zanimivih pogovorov, kjer bi lahko se predstavili zanimivi gosti, sploh domačini. In smo rekli, ja, seveda, dobrodošli, zakaj pa ne. Zdaj tlaka je vsak mesečno, vsak tretji ponedeljek, ob 6. uri v zimskem času, poleti se to malo spremeni, in pa goste, oni izbirajo, ker so pač oni v bistvu glavni organizatori, mi smo pa tudi njihovi pokrovitelji, rečemo. Poteka pa en kup zanimivih dogodkov pri nas, tako da če so kdorkoli gostje, interesenti, da bi kdo povedal, pokazal, kaj je zanimivo in tako, dobrodošli, vrata so odprta. Gostili so že ljudi iz najrazličnejših sfer. Pa se pravi ladijskega strojnika, pa matematika, pa psihiatra, pa gledališčnika, dramaturga, ni da ni, tako da težko bi enega izpostavila. Pomembno je, da se domačini zavedamo, da imamo tudi v Sevnici in okolici uspešne, pametne, inteligentne ljudi, ki imajo ful veliko za pokazati in da se skupaj z njimi podružimo. Naše druženje pa je za nocoj končano, pravzaprav tudi za letos. George Woodberry pravi, da se stari časi nikoli ne vrnejo in da je tako tudi prav. Tisto, kar se vsak dan vrne, je novo jutro in to je precej bolje. Lepe praznike vam želimo in veliko, veliko svetlih jutr in dni.